Z današnjim dnem je za vse učence od 6. leta starosti obvezna kirurška maska ali maska tipa FFP2. Čez teden dni bo samo testiranje potekalo kar 3-krat tedensko v prostorih vzgojno-izobraževalnih zavodov. Zavedamo se, da je alternativa tem postopkom zaprtje, zato se pač trudimo to izvajati čim bolj v pozitivni luči in k temu motivirati tudi študente. Sicer smo na zaprtje, bom rekla, glede na izkušnje dobro pripravljeno, vendar si vseeno želimo ostati čim dlje časa v živo, ker to pomeni ne le oprijemljivejše delo, predvsem na vajah, ampak tudi izboljšana kondicija študentov in seveda pozitivni socializacijski učinki. Pomisleki so zato, ker so doslej morebitne okužbe ugotovili že doma. Se tudi vprašamo, ali s tem bodo ti dijaki, v tem primeru v dijaškem domu ali na avtobusu, že z okužbo prihajali v šolo. Z tega stališča je bilo zagotovo bolj smiselno samo testiranje doma. Mi bomo zagotovili vse pogoje, tako da se bodo lahko izvajali v šoli. Že doslej so dijaki zelo vestno upoštevali vsa priporočila, namreč vsem nam je v interesu, da šola ostaja čim dlje odprta, v tem smislu, da lahko se izvaja pouk v šoli. Dijake in študente smo poprašali, kako sprejemajo ukrepe. Drugače nimamo nekega problema z nošenjem mask, sicer v razredu je lahko malo neprijetno, še posebej, ker je teže slišati pa se pogovarjati, ampak na hodnikih pa to mislim, da ni nekega problema. Normalno, tako kot ponavadi, se to pač, mislim, nas že nas sploh spodbujajo k temu, da cel čas nosimo maske, tudi ko ni bilo to tako nujno in tudi testiranje, pač itak doma delamo vsi, tako da ni neke panike. Pravzaprav cepljena, ampak drugače mislim, da samo testiranje ni neki problem, se hitro opravi, tako da mislim, da naj ne bi bil neki večji problem. Meni se zdi, da je pač to malo vsiljeno že, pa da je malo preveč tega, da ne bi narobili biti tako strogi ukrepi. A pač meni bi se bolj še zdelo, da bi bilo to testiranje pač prostovoljno, kdor želi, kdor ne, in ne, da je pač obvezno. Jaz mislim, da je to en takšen nepotreben ukrep, ker smo vseeno dijaki, ne? Pa 8 ur imeti masko gor celi čas je zelo težko, ponavadi se pojavi kakšni glavo boli, včasih tudi kakšna vrtoglavica, tako da mislim, da je zelo težko se to navaditi. Sploh, ker nosim očala, dosti krat se mi zgodi, da se mi rosijo, ne vidim, pol če se jih dam dol, ne vidim na tablo. Je pa tudi, smo se že navadili, ampak je tečno, je pa vseeno zdaj boljše, ker vsaj pri športni ne rabimo več imeti non-stop gor maske. A pa samo testiranje torej? Sicer se midve ne rabimo, ker smo cepljeni, ampak ta nov ukrep, ki ga bojo uvedli s 15, da se mora samo testiranje v šoli izvajati, se mi zdi malo tak, no, ker ima vsak svojo odgovornost na sebi, smo že dovolj stari, da vemo, kako se samo testira, pa da smo vsak za sabo odgovorni, da se ve, kako je treba to narediti. O mnenju smo poprašali tudi starše osnovnošolcev. Vsi so se z ukrepi strinjali, a ne strinjan je veliko. Glede na situacijo, katera danes je, kar čujemo, kar se dogaja, ne vidim v tem nič nekaj slabega oziroma, da bi zdaj to bile neke predpozicije negativne. V Avstriji se to dogaja že dalj časa, tako da mislim, da tudi mi bomo to preživeli tudi z našimi otroci. In da je potrebno, da se zaščitimo na nek način, če je to tisto, kaj bo nas obvarovalo, da bomo začeli normalno živeti, se strinjam s tem. Nimam težav s tem, tudi naši otroci nimajo težav s tem, da nosijo masko in da se sami testirajo. Večje težave pa so se pojavile v generaciji prvošolcev, kjer kar nekaj staršev ne dovoli nošenja mask njihovim otrokom. Zahtevajo, da spoštujemo pravico otrok. Prejela sem tudi nekaj zapisov staršev z različnimi zadaj grožnjami, zatožbami. Nekaj mnen staršev pa je bilo tudi samo prošnja, da njihov otrok ne nosi, zelo vljudno zapisano. Tako da pritiski tukaj pa moram reči, da so veliki, kar se tiče prvega razreda. Ti starši menijo, da z nošnjo maske kršijo otrokove pravice. Moram reči, da so postavljene pred ravnatelje ene zahteve, ki jih težko obvladujemo oziroma so skoraj nemogoče. Kako pa konkretno ravnamo? Poskušamo obdržati razdaljo 1,5 metra v teh učilnicah med otroci. To je tisto, kar potem naj bi bilo zagotavljanje, če otrok ne nosi masko. Vendar tudi tukaj zahtevajo določeni starši, da ne sme biti stigmatizacije, da ne sme njihov otrok biti izpostavljen. Bojijo se, da bodo pritiski vse večji. Slika bo popolnoma drugačna, ko bomo morali pričeti z samotestiranjem otrok v šoli. Tam pa me kar skrbi, kakšni izzivi še nas čakajo in kaj vse bo predstavljeno pred šolo in ravnateljem.
Med dijaki in študenti pa sicer večjih težav ne beležijo. Z nekim strpnim dialogom poskušamo razložiti, se posvetovati in moram reči, da dijaki zelo dobro razumejo pomen teh ukrepov za preprečevanje širjenja okužbe in da tudi odgovorno to sprejemajo. Tako da z tega stališča izhajamo in potem je lažje tudi te posamezne primere verjetno z nekim dialogom usmeriti v pravo smer. Kdaj pa kdaj ima kdo tudi drugačno mnenje, seveda, ne, vendar smo glede tega pač jasni. Ne. Višja strokovna šola ni obvezna, kot sem že poudarila, od naših študentov pričakujemo odgovornost, ker se bo to pričakovalo tudi od njih na delovnih mestih. Presoja o tem, ali je to smiselno, učinkovito in ali imajo pač ti ukrepi pravno podlago, seveda ni povezana z nami oziroma ni na naši strani, tako da vodstvo šole ni odgovorno za morebitno neskladje na tem področju. V osnovnih šolah bodo sicer po navodilih ministrstva v primeru nenošenja mask vključili tudi centre za socialno delo.